gledalcem in gledalkam. Jaz sem zadovoljen, seveda, kot graščak in kot direktor Kozjanskega parka. Namreč današnja prireditev je namenjena 35-letnici Kozjanskega parka, ki smo jo z enim posvetom obeležili nedavno. To, kar smo pohoteli na malce bolj sproščeni način prikazati srednjeveški utrip, tudi ta grad je srednjeveški grad v bistvu, in mislim, da nam je kar lepo uspelo. Udeležba je zelo dobra, bali smo se zaradi vremena, vreme je še vedno zelo nestabilno, tudi par kapljic je padlo, ampak očitno vidim, da je vzdušje tako dobro, da se obiskovalci zaradi tega spolni sekirajo in to me še posebej veseli. Tako da program je dober, je kvalitetno pripravljen v izvedbi turističnega društva Celje z soizvajalci, od smeha do športnih igr, srednjeveških seveda. Tako da jaz mislim, da kdo res je danes popodne čas vzel in prišel na grad po sreda, je lahko zelo lepo popodne. Torej, nekje do 18:00 je možno si ogledati program, torej še kar nekaj programa je pred nami, dostavi tudi gledališka igra. Verjetno se bo pa, kakor vidim, se bo pa druženje danes kar malce zavleklo.